Na Centru za transfuzijsko medicino smo ponosni in veseli, da nam je uspelo zagotoviti posebni vhod za naše krvodajalce in na ta način tudi zadostiti pravilnikom o standardih in tehničnih zahtevah sistema kakovosti transfuzijske dejavnosti. Posebno pozornost posvečamo krvodajalcem, pozitivnemu in spoštljivemu odnosu do vsakega, se pravi posameznika. Najbolj pomembno je za nas ohraniti visok etični ugled krvodajalstva, ki ga ima v naši družbi, in njegovo organizacijo prilagoditi zahtevam sodobnega časa. Na tem mestu predajam besedo gospodu direktorju. Hvala. Zelo smo veseli, da smo lahko v post-covidnem obdobju uredili dostop do krvodajalskih mest tako, kot bi moralo biti urejeno že prej. Dejansko smo ugotovili v samem covidnem obdobju, da teh stvari nimamo dobro urejenih in da moramo tistim krvodajalcem, ki so izjemno pomembni, dejansko ponuditi takšne prostore, da zmanjšamo možnost okužb in da povečamo pravzaprav ugled in pa osebno pravzaprav zagotovljeno intimnost v teh prostorih. In to smo dejansko s tem vhodom in z dodatno ureditvijo prostorov uredili in smo zaradi tega izjemno zadovoljni. Pravzaprav bi pričakovali, da bi to moralo biti urejeno že prej. Se je pa izkazalo med covidom, da je to ena izmed zelo slabih rešitev, tako kot je bilo predtem. In predajam besedo strokovni direktorici. Tudi mene izjemno veseli, da danes zaključujemo zadnjo investicijo iz lastnih sredstev iz leta 2023, čeprav smo že zakorakali v leto 2024, da bomo zagotovili standardom kakovosti ne samo krvodajalcev, ampak tudi ostalih bolnikov v naši inštituciji, ker je bilo prej potrebno do odvzema krvi priti skozi prostore, kjer so hospitalizirani drugi bolniki. Hkrati upam, da bo to motivacija za to, da se bodo ljudje več odločali za krvodajalstvo. Ponosni moramo biti, da je Slovenija samooskrbna s krvjo, da smo na robu, da to več ne bo, zato motiviramo tako zaposlene, kot pa seveda zunanjo javnost k temu, da postanejo krvodajalci oziroma da ostanejo krvodajalci, če to že so. Hvala lepa. Zdaj pa gremo spet naprej. Izvolite naprej. Doktor Kavaševa, danes smo v UKC Maribor v Centru za transfuzijsko medicino odprli en vhod posebej za krvodajalce. Kaj ta vhod pomeni? Ja, mi smo veseli in verjetno tudi krvodajalci, saj vsaka pridobitev na omenjenem področju je tudi promocija sistema. Na ta način seveda krvodajalci pri vhodu se lahko ločijo od drugih bolnikov, ki prihajajo k nam na preiskave odnosno v UKC Maribor. In seveda na to smo čakali tudi v času epidemije. Seveda sem rekla, vsaka pridobitev, najmanjša pridobitev je za velika pridobitev za sam sistem krvodajalstva. Mi moramo se zavedati, da je sistem prostovoljnega neplačanega krvodajalstva dolgoletna tradicija v Sloveniji, torej več kot 70-letna tradicija. Da so na tem področju delali številni organizatorji, strokovnjaki, posamezniki, prostovoljci, lokalni, torej župani in tako naprej. In da smo lahko ponosni v Sloveniji, da imamo danes to, kar imamo. Velikokrat opozarjam in govorim, da je krvodajalstvo sociološki pojav v naši družbi. Da na sistem vplivajo številni dejavniki in nas spremljajo vsakodnevno pri našem življenju. Velikokrat opozarjam tudi oziroma povem, da imajo krvodajalci posebne moralne vrednote. Če pomislim na samo našo družbo, dovolite mi, da sem zaskrbljena. Osebno ocenjujem, da se soočamo z krizo moralnih vrednot.
Posebej moramo biti pozorni, postaviti moramo naše cilje in želje. Kaj želimo v prihodnosti doseči na sistemu krvodaljstva? Če obstajajo morebitni sumi na anomalije ali ozka grla, jih morajo pristojni, ali so to institucije ali posamezniki, odpraviti v najkrajšem možnem času. Vsi transfuziologi ne odločamo o sistemu, lahko zmeraj samo predlagamo in podajamo pobude. Zato trenutno v tej poziciji drugih možnosti nimam, kot da samo prosim, da čim prej se naj morebitne anomalije rešijo tudi na državnem nivoju. Hvala lepa. Z veseljem smo danes tukaj. Otvorili smo poseben vhod v prostore Centra transfuzijske medicine za vse naše krvodajalce, da se bodo ob prihodu na odvzem počutili varne, da bodo videli, da pač jim posvečamo posebno pozornost. Hkrati pa tudi iz čisto strokovnega vidika mi smatramo, da je pravilno, da so poti tistih, ki so zdravi in pridejo svojo kri darovati za druge, in pa tistih, ki prihajajo v Univerzitetni klinični center kot bolniki, kot tisti, ki potrebujejo storitve, da se te poti ne križajo. To je prva od takšnih majhnih korakov, ki jih moramo na področju krvodajalstva vsi skupaj narediti, da se bomo organizirali bolj primerno današnjim časom, da bomo bolj dostopni za vse tiste, ki bi kri želeli darovati, pa jim bodi si njihov delovni proces ali kakršnekoli druge razmere tega v tem trenutku še ne omogočajo oziroma otežujejo. V luči tega verjamemo, da bomo v letu 2024 prišli tudi do tega, da bomo bolj fleksibilni pri organiziranju terenskih akcij, da bomo stopili nasproti krvodajalcem glede časa odvzemov krvi in pa seveda bomo ostali glasni tisti, ki opozarjamo na to, da je treba status krvodajalcev v slovenski družbi urediti, da jim je treba priznati to, kar mi vsi skupaj vemo, da oni držijo enega od temeljev dobre zdravstvene oskrbe strokovne v Sloveniji, da brez krvi krvodajalcev si mi sodobnega zdravstva sploh zamisliti ne moremo in da vsi skupaj pričakujemo, da bomo uspeli zadržati prostovoljno anonimno krvodajalstvo v Sloveniji v obliki, kot je, da bomo uspeli nagovoriti dodatne krvodajalce, da bodo stopili v naše vrste, mi bomo pa naredili vse, da se jim bomo prilagodili in jim stopili nasproti, da bodo to svojo željo oziroma to svojo pripravljenost darovati kri lahko tudi uresničili. Torej, Laura, kot študentka ste se prvič odločili za krvodajalstvo. Zakaj? Za krvodajalstvo sem se odločila zaradi tega, ker lahko tako nekomu rešim življenje oziroma mu pomagam in če sem jaz to sposobna, z veseljem nekomu pomagam. Kje pa ste mogoče zasledili to, da se vedno znova iščejo novi krvodajalci in da je potem prišlo do te odločitve? Nekaj informacij sem dobila na televiziji, potem pa še po šoli nam je profesorica Hojnik poslala obrazec in smo se lahko odločili za to in nas je spodbudila k krvodajalstvu. Kako pa bi vi zdaj, recimo, ko ste že enkrat darovali kri, spodbudili še druge, recimo vaše sovrstnike, da začnejo darovati kri? Spodbudila bi jih tako, da bi jim rekla, da to ni težka izkušnja, da super gre skozi, da pomagaš nekomu, zato ker, kot sem že prej omenila, lahko to nekomu reši življenje. Gospod Stanislav, vi ste danes tukaj kot eden izmed mnogih predstavnikov vitezov krvodajalstva. Se pravi, kri ste darovali več kot 100-krat. Kolikokrat natančno? 170-krat. 170-krat je zelo velika številka. Se spomnite svojega prvega darovanja krvi? Spomnim se ga vsekakor, samo za katerega leta je bil, bi pa moral zračunati. Takrat sem bil star nepolnih 18 let, mislim, da mi je 2 dni manjkalo do polnoletnosti, ko sem dejansko prvič daroval kri. Kaj pa vas je takrat kot mladeniča spodbudilo k temu, da ste darovali kri? Če hočem biti iskren, prosti dnevi. Prosti dnevi, ker smo dobili v šoli seveda 2 dni prosto in nam ni bilo treba iti v šolo. Kaj pa vas je v nadaljevanju motiviralo? V nadaljevanju pa postane takšno življenje na nek način, nek stil življenja, težko je to z besedami izraziti, lahko rečemo tudi čisto domače navada. Ko pride tiste 3 mesece okrog, se ti zbudi, te budilka zbudi in potem greš dati kri. Tak, v tem smislu vam lahko povem čisto preprosto.
Drugače pa potem to povezano tudi z aktivnostmi, postal sem tudi organizator krvodajalstva na svoji firmi, pol se je to širilo zopet z funkcijami po terenu, kjer sem tudi organiziral krvodajalstvo in kar je pa zelo pomembno, imeli so me zapisanega tukaj, kadarkoli so me rabili, so me seveda poklicali in mi smo se odzivali, kakorkoli je že bilo možno. Ste v svojem ožjem krogu recimo tudi vi koga navdušili še za krvodajalstvo? Mojo družino, mi smo vsi krvodajalci. Imamo tudi svoj plakat iz akcije Petrola Energija za življenje. Torej, jaz sem krvodajalec, moja žena je krvodajalka, moja hčer in sin sta krvodajalca, zet je krvodajalec, oče je bil krvodajalec in tako da to je že družinska zapuščina. Kaj bi mogoče vi rekli tistim, ki se še odločajo, ali bi ali ne bi darovali krvi? To je pravzaprav zelo preprosto. V življenju si lahko zelo primeren državljan, pa ne rabiš za to narediti nič. Lahko pa narediš nekaj čisto malega, daruješ kri, pomagaš nekomu prebolkan bolezen preživeti in takrat se dosti boljše počutiš in še vedno si dober državljan.